Hello everyone, welcome in episode 13 minutes for your potentials. Ali tudi vas zanima, kako ustaviti čas v trenutku, da nismo vedno ujeti ali v zgodbe preteklosti ali pa strahove in razmišljanja o kaj bo pa v prihodnosti? Jaz sem si te odgovore oziroma to pomagala z 13-dnevnimi vali, pečati, toni, se pravi solarnimi pečati, 20 galaktičnimi toni, ki so 13, z orodji, ki so jih stari Maji pustili, mi pa jih s pridom sedaj uporabljamo v današnjem času, ko smo stopili v dolg cikl sokreiranja naše stvarnosti. Začel se pred 13 leti, z letom 2012 in bo trajal še dolgo življenje. Sedaj, če samo pogledamo samo 5 generacij nazaj, če vzamemo približno starost okoli 75 let človeško, traja ta gregorijanski koledar. Se pravi, gregorijanski koledar, ki ima 12 mesecev, nepravilnih mesecev in je velen ta čas, kjer samo dirkamo skozi čas. Prej so naši predniki živeli v skladu z naravo, z naravnim gibanjem lune in zemlje in nebesnih teles in so jim poznali 13 lun. In tako vam bom danes spet predstavila ciklus časa, 13-dnevni, v kateri ga začenjamo danes in njegov namen je ljubiti srcem. In jaz sama sem mati in 2 otrok in ta brezpogojna ljubezen materinska je prav gotovo nekaj, kar se nas dosti mojstri v njej. A verjamem, da je ljubezen do samega sebe pa en res prav še poseben dodatni izziv. In kaj lahko damo boljšega svojemu otroku, kakšno boljšo popotnico svojemu otroku, kot da najprej ljubimo sebe. Zato, ker drugemu lahko damo res samo to, kar imamo v sebi. In zaradi tega bom zdaj preklopila in bomo skupaj pogledali, kako mi pečati, ti barvni pečati pomagajo do tega, da pridem do teh vsak dan do vprašanja in odgovora in da najdem način, da mi pomagajo, da me podprejo pri tem, da lažje raziskujem in se soočam z izzivi, ki vedno pridejo vsak dan, ampak morda je bilo včasih tako, da so me izzivi se nabirali in potem, ko jih je bilo preveč, ko več nisem zmogla, ko več nisem našla časa, so me za 3 meseca podrli, zdaj, za 3 ure. Še kaki res veliki, 3 dni, ampak to je to. In zaradi tega je kvaliteta našega življenja boljša, ko ga ne jemljemo več kar tako, samoumevno, ampak si damo za cilj, da iščemo lepoto tega življenja. Verjamem, da že samo dejstvo, da obstaja orodje, s katerim si lahko razvijamo intuicijo in začnemo iskati odgovore znotraj sebe, prinaša luč in optimizem. No, danes vam bom naredila analizo tega 13-dnevnega vala skozi dimenzije. In poglejte, če si pogledate 1., 5., 9. in 13. pečat so vsi bele barve in so v dimenziji časa oziroma duha. Se pravi, našega neomajljivega duha in namen teh 13 dni je za vse enak, vsak si pa ga razlaga skozi lastno intuicijo. In sicer, namen tega 13-dnevnega vala je beli pes, ljubiti srcem. Se pravi, da si, če se jaz zdaj ozrem oziroma fokusiram na to ljubezen do samega sebe, da se trudimo postavljati sebe na prvo mesto. Ne pomeni to, da smo egoisti, ne pomeni, da smo sebični, ampak da se pravi, pomislimo nase
kje je nam lahko lepše, kako je nam ugodneje, da vprašamo sebe, kako se pa mi v tej situaciji počutimo, in potem se naučimo reči ne, se naučimo postaviti meje. Beli mag pa predstavlja ravno življenje v trenutku, da nismo v preteklosti, ne prihodnosti, ampak da smo v trenutku, da se zavedamo. Se pravi, da gremo skozi življenje zavestno, da rečem, zjutraj se zbudim, grem pozdraviti dan, grem pred ogledalo in pobožam svoj ori in ga povabim, da naredi ta dan najsrečnejši dan v mojem življenju. Se obujem, oblečem, grem v gozd, grem na sprehod, naredim svoj ritual. Se stuširam, grem na zajtrk in grem opravljati svoja pravila, ampak v vsakem trenutku sem tam. Ko sem v gozdu, ne razmišljam na večer. Ko sem pri zajtrku, ne razmišljam, kaj bo jutri. In to je krasen trening. Naslednja, se pravi, to nas uči beli mag. Naslednji steber v tem 13-dnevnem valu je belo ogledalo. Belo ogledalo nas uči, da sprejmemo stvari takšne, kot so. Da se soočimo z objektivno stvarnostjo. Na 13. mestu v tem valu je beli veter. Se pravi, beli veter pomeni komunikacijo, pomeni vdih in izdih. Dih in duh. Se pravi, da sta slišana, da nimamo zaprtega v kaki kuferam od zadaj v avto in navigira naš Ne, naj navigira rajši naš duh, naše življenje, in do uma še pridemo. No, zdaj sem zelo na hitro naredila analizo, se pravi, te dimenzije, potem pa gremo na naslednjo dimenzijo. Eno je recimo modra opica, modri orel in modra nevihta so v tem 13-dnevnem ciklusu pečati življenja. Se pravi, na izzivu je plava opica. Da smo radostni kot otroci, da se zaigramo in smo v trenutku pri neki določeni stvari in potem preskočimo na drugo stvar, tako otroci, ki radoživo delajo nekaj, ali pa bom rekla, tako kot jaz, ko sem bila otrok, ko smo še bili otroci, ko smo se potopili v igro. In res nas ni nič drugega skrbelo, zato ker je bilo za nas vse poskrbljeno. Na 6. mestu je plavi orel, se pravi, v tem fizičnem svetu skrbi za naše ravnovesje, se pravi, mi čez vizijo orla si zastavimo, kaj je za nas v materialnem dobru. In na 10. mestu je plava nevihta, ki pa pomeni transformacijo. Se pravi, samo skozi lastno spremembo bomo dosegli spremembo. Se pravi, če si bomo jo dovolili, če bomo šli, če nas ne bo strah sprememb. Se pravi, morda tokrat samo, da se soočimo s tem, da nas ni strah sprememb, ampak da razumemo, da je sprememba največja stalnica v našem življenju. Potem, če gremo na naslednjo dimenzijo čustev, potem vidimo, da so to 3. mesto, 7. mesto in 11. mesto. Se pravi, rumeni, se pravi, razcvet, žetev. V tem valu, se pravi, sledimo svobodni volji. Rumeno človeško bitje pomeni krepiti svobodno voljo in obenem kontrolirati svoj ego. Prehajati vzorce ega, prehajati svoje egoistične navade, ki jih imamo, ob enem pa po drugi strani tisti, ki pa rabijo pa dvigovati samozavest, dvigovati samospoštovanje. Dati na mesto ravnotežja z drugimi je rumeni bojevnik, ki predstavlja človekovo inteligenco. Se pravi, skozi človekov tako inteligenco, lahko tudi rečemo, ne? Se pravi, da stvari preverjamo in to pomeni, da v odnosu z drugimi, kako imeti sam sebe rad? Evo, krasno, se pravi, da najprej pomislimo, kaj bo ta odločitev, ki bomo jo prinesli, pomenila za nas, in šele potem, kaj bo pomenila za druge. Ker, če bomo mi izurili sebe, da bomo imeli sami sebe radi, potem je to avtomatska stvar, ki jo bomo davali drugemu. Če pa bomo delali iz žrtve in bomo
ustvarjali, se pravi, neke situacije, ker bomo rekli, aj bom naredil nekaj za drugega, zato ker nam je strah reči ne, nas je strah reči ne, ali pa da se mu ne bomo zamerili ali kaj, bomo slej ko prej potem dobili davek. Na 11. mestu pa imamo pečat rumenega sonca. Rumeno sonce pa prinaša osvobojeno služenje. Se pravi, če imamo na 3. mestu svobodno voljo, jo osvobajamo, to svobodno voljo z tem, da smo pravični do vseh, ampak mi v našem življenju dostikrat pozabimo biti ravno do sami sebe pravični, do sami sebe postaviti na pravo mesto. In to pomeni absolutno na prvo mesto, tako kot nas učijo na avionu, da moramo poskrbeti za sebe, ker je to v kolektivnem prepričanju, da je egoistično, si tega ne dovolimo. Ampak zaupajte. Zaupajte si, če boste vi dobro, bojo vsi okoli vas dobro. In se še lotimo zadnje dimenzije, in to je pa dimenzija uma, ki je v tem valu rdeče barve. Se pravi, ko da zdaj na nekaj na novo, ker rdeči pečati so vedno tisti, ki neka nova učenja, nova znanja prinašajo. Pa razmišljamo in gledajmo zdaj analizo tega vala na ta način. Se pravi, naša največja moč v tem valu je rdeči nebeški sprehajalec. Se pravi, da smo trdno z nogami na zemlji, ob enem pa poslušamo glas svojega duha, svoje duše in od tu dobivamo sporočila. Jaz pač svojega življenja ne trošim za gledanje televizije, gledam pač v te barvne pečatke, ki mi direktno prinašajo odgovore na vprašanja. Potem imam na 8. mestu, to je najbolj duhovni pečat, se pravi, govori o harmoniji naših misli, besed in dejanj. Se pravi, da kako smo usklajeni, ali res tisto, kar govorimo, kar mislimo, da bi želeli, tudi ustvarjamo in manifestiramo v svojem življenju, in v tem primeru je to, se pravi, prejšnji val rdeče zemlje, za katerega je značilno kanaliziranje. Se pravi, kaj pa je več kot inteligenca našega univerzuma. Se pravi, če smo v stiku če je izvor naših odgovorov kozmos, univerzum, potem vemo, da smo na pravi poti. In na 12. mestu, to pa je sodelovanje z drugimi, je potem rdeči zmaj, se pravi ta ljubeča ženska energija matere, doma, da se dobro počutimo na tem planetu, in potem najlažje boste sledili mojim analizam, če boste osvojili abecedo pečatov in tonov. Link do več informacij najdete spodaj v opisu. Če povzamem, teh 13 dni je namenjenih ljubezni do samim sebe. Iščemo načine in poti, na kakšne načine lahko ljubimo sebe. In prosim, da mi v komentarju spodaj napišete, na kakšen način ste vi v zadnjem času sami sebe postavili na prvo mesto. Lep pozdrav, do prihodnjič in se vidimo!